Pozdravljeni! Ideja za današnji prispevek je prišla nekako spontano med veliko nagrado Brazilije. Namreč v tistem vikendu, poleg dirko Formule 1 za svetovno prvenstvo, je bilo ogromno prireditev, katera večina je bila posvečena Ayrtonu Seni in izdelali so zelo, zelo lep plakat za festival posvečen prav njemu. Bil je v ozadju v tistih znanih barvah njegove čelade, tisti znani rumeni barvi s temnomodro in zeleno progo. Na njem je kraljeval Lotus v barvni schemi John Player Special, to se pravi črni z zlatimi črtami ter številko 11. Mnogi je niso opazili, ampak tisti pravi navdušenci, tisti, bom rekel, že malo poznavalci, so se zgrozili, kajti Ayrton Senna je imel rad soda števila. Namreč na njegovih bolidih smo po večini videli 12, 8, 2, samo z dvema izjemoma, 27 in enki, katero se je včasih nisi mogel odreči, kot se to dogaja danes. A številke 11 na dirkah Ayrton Senna nikoli ni nosil. Pojasnili so potem, kako je prišlo do tega, uporabili so fotografijo, na kateri je Ayrton Senna testiral Lotusa, niso imeli na razpolago številke 12, to se pravi nosnega dela z 12-tico, zato obstajajo fotografije Senne, ki vozi Lotus 11, ampak na testiranjih. In od tu je prišel povod. Kaj vse je Ayrton Senna testiral, za katere ekipe, katerih večinoma navdušenci sploh ne poznajo, kake zgodbe so bile v ozadju. In prav tu sem začel s kratkim, bom rekel, orisom vseh tistih zanimivih bolidov, ki jih je Ayrton Senna vozil, brez da bi bil vključen direktno v tiste ekipe, oziroma kje so bile tiste posebnosti, tiste redkosti, ki jih je imel možnost testirati, tudi če so bile narejene v ekipi, za katero je nastopil. In začnemo s tistim prvim njegovim poskusom v Formuli 1, 19. julija 1983. In da bo jasno, Ayrton Senna je prišel v Formulo 1 direktno iz Formule 3. In takrat svoj prvi test v Formuli 1 je opravil kar v Williamsu F2V08C. Motor je bil seveda Ford Cosworth. Zgodilo se je na Donington Parku, odpeljal je 83 krogov in kar je bilo zanimivo, imel je na razpolago bolid številko 1. Bolid, s katerim je malce prej Keke Rosberg zmagal tudi veliko nagrado Monaka. Časi so bili izjemno obetajoči. Frank Williams bi hotel podpisati pogodbo za Ayrtono Senno, a v sezoni 84 ni imel prostega sedeža za mu ponuditi. Zato je Ayrton Senna začel gledati naprej in 27. oktobra 83 je testiral za McLaren. Skupaj z Martinom Brandrom in Štefanom Belofom so imeli na razpolago McLaren MP4 skozi 1C. Spet motor Ford Cosworth. In tu se je zgodilo nekaj zanimivega. Prvi je šel na progo Senna in tisti, ki so bili zdraven, pravijo, da so ga kar hitro poklicali nazaj v bokse, kajti naj bi bil izjemno hiter, celo prehiter. In neuradni čas, ki ga lahko zasledimo v virih, je ta, da je naredil krog v minuti, 13 sekundah in 9 desetinkah. A ponavljam, neuradni časi. Kajti že naslednji test, 9. novembra 1983 z ekipo Toleman in bolidom TGS-183B je postavil te številke malo na trhle noge. Namreč, z ekipo Toleman je potem Ayrton Senna podpisal pogodbo za sezono 84, edini, ki so mu lahko celo pravzaprav ponudili sedež, ki so imeli prost sedež, a objavili so, da na tistem testiranju je bil Ayrton Senna, ponavljam, novembra, hitrejši še kot uradna voznika z istim bolidom na veliki nagradi Velike Britanije. Šlo je za čas minute, 11 sekund in 5 desetink. Bistveno hitreje celo od časa z McLarenom. Zato te čase jemljimo malce z rezervo. A tisti najbolj zanimiv test v sezoni 83 je bil tisti zadnji. 14. novembra 1983, Paul Ricard v Franciji, znana proga, kjer je Ayrton Senna za nekaj krogov celo testiral z ekipo Brabham BT52B, motor BMW, in tu se je začela spletati ena legenda. Viri pravijo, da naj bi Nelson Piquet ukazal mehanikam celo sabotirati bolid Ayrtona Senna.
To se pravi, to rivalstvo med Seno in Piquetom se začnelo lahko že mnogo, mnogo prej, kot smo si mi celo mislili. Pa pojdimo, ni še konec, tudi tekom svoje kariere, bolj proti koncu smo videli, da je bil Ayrton Senna zelo upleten v razna testiranja, v razne izmenjave in zbiranje pokazal svojo hitrost, svoj talent in to smo videli tudi decembra 1992. Dirkališče je bilo v Združenih državah Amerike, v Arizoni, zgodilo naj bi se dan ali dva pred Božičem, imel je možnost preizkušati bolicerje kart Penske, uradne ekipe Penske, PC22 z motorjem Chevrolet. Takrat je dirkal za McLaren. McLaren in takratna ekipa Penske sta imela enakega pokrovitelja tobačnega, Philip Morris oziroma Marlboro, in tudi Emerson Fittipaldi, kateri je bil v tistem okolju, je nekako pripravil Senno, da je prišel preizkusiti ta bolid. Porabil je nekaj krogov, da se je udomačil, bistveno težji bolid, drugačni menjalniki, bom rekel, čisti drugačen svet, a viri govorijo, tisti, ki so bili prisotni, da je kar hitro obvladal zadeve in na koncu testiranja bil približno na krog pol sekunde hitrejši od Emersona Fittipaldija, kar je enkraten rezultat. A tisti, po mojem mnenju, še najbolj zanimiv izmed vseh tistih misterioznih, čudnih, neobičajnih bolidov, ki jih je vozil Ayrton Senna, je bil pa tisti, ko je preizkušal McLarena MP4/8B. Bolid, o katerem vemo izjemno malo. Namreč 20. septembra 1993 je imel možnost ga testirati na dirkališču v Silverstonu. Šlo je za posebno izpeljanko McLarena MP4/B, katera sploh ni bila obarvana v tisto schemo Marlboro, namreč imel je ugrajen takrat Ayrton Senna na razpolago motor Lamborghini. Vedelo se je, da takrat išče McLaren nov motor, tista avantura z Fordom pač ni bila konstantna, McLaren je zmeren hotel imeti tovarniški status, zato so preizkušali tudi to. In kar je bilo zanimivo, da takrat je bil na testiranju prisoten Mauro Forghieri. In ja, tisti Mauro Forghieri, znan iz zgodb o Ferrariju, on je bil dizajner tistega motorja pri Lamborghiniju in Ayrton Senna je pristopil po prvih krogih do Forghierija ter ga prosil, ukolikor bi se dalo motorju malce znižati tisto moč na vrhu, na maksimalnemu številu obratu in jo spustiti malce nižje, da je imel malce na tistem srednjem spektru malce več moči. No, Forghieri kot ponavadi ga je poslušal. Uspelo mu je nastaviti z elektroniko nastavitve motorja tako, da je ustregal Ayrtonu Senni in verjeli ali ne, on in Mika Hakkinen so s tistimi nastavitvami dosegli bistveno boljše čase in oba sta bila presenečena, kako lepo je bilo voziti McLarena z 12-valnim motorjem Lamborghini. To na hitro o vseh tistih neobičajnih bolidih Formule 1, katerih je imel možnosti voziti tudi Ayrton Senna. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.